Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Se sprašujete, zakaj v Sloveniji ni denarja za vrhunski šport? Mogoče ga gre preveč za plače športnih funkcionarjev. Kot so razkrili v zadnji oddaji Tarča, ki jo na TV Slovenija vodi odlična Erika Žnidaršič, 122 zaposlenih na OKS, največjih športnih zvezah in športni loteriji, za lastne plače letno porabi krepko prek 5 milijonov evrov. To je več kot petkrat več, kot je realen proračun rokometnega kluba Celje Pivovarna Laško, ki nastopa v elitni skupini Lige prvakov. Vi pa gledate oddajo VV Faktor, resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali Cerar, sumrak etike. Pred sobotnim kongresom SMC analiziramo politično zapuščino Cerarjeve vlade. Istoimenska knjiga Bojana Požarja, ki izide aprila, se piše sama. V zadnjem delu oddaje pa Vodušek ni faktor. Zakaj Vladimir Vodušek preko portala Top News širi laži o Bojanu Požarju in oddaji VV Faktor? SMC, ki je na začetku nosila celo ime hipermoralnega in multietičnega predsednika vlade Cerarja, ima v soboto v Mariboru kongres. To in pa dejstvo, da so junijske volitve, ko bo neslavne vladavine SMC nepreklicno konec praktično pred vrati, sta dovoljšna razloga, da analiziramo politično zapuščino stranke z našima stalima komentatorjema. Magistrom Bernardom Brščičem in Sebastianom Jeretičem. Toplo pozdravljena. Dobar večer. Dobar večer. Bernard, Sebastian, zakaj je po vajinem mnenju pravosodni minister Goran Klemenčič za podpredsednika Vrhovnega sodišča predlagal ravno Miodraga Đorđevića, soproga svoje desne roke državne sekretarke Tine Brecelj? Jaz mislim, da gre za logično nadaljevanje njegove politike, kjer je možakar, ujetnik nekih pravosodnih struktur, ki so pravosodje spremenilo v nek fevd tranzicijske levice. Tako da je to samo sklepni labodji spev tega, bom rekel, uničevalca slovenskega pravosodja. Ta gospod je pa, mislim, čista katastrofa, če bereš to, kar Bojan objavlja na Požar reportu, ne, se pravi njegovo lomastenje in grožnje v stilu nekega Hadžije ali pa Kadije iz bivše Jugoslavije, ne, nikakor ni primerna obnašanje funkciji vrhovnega sodnika in s tem predlogom gospod Klemenčič še dodatno zmanjšuje že tako nikakršen ugled slovenskega pravosodja. No, če se ravno na to navežem, ne, to je samo zadnji v nizu različnih imenovanj, ki so bila izjemno sporna in veliko je bilo že pomembnih oseb v slovenskem pravosodju, za katere se je v medijih in na družabnih omrežjih razkrivalo različne zadeve in so kljub vsemu, ne glede na zgražanje javnosti, bili imenovani zato, ker lahko. Zdaj, bodi si, da je, tako kot je rekel Bernard, minister Klemenčič, ujetnik teh struktur, ali pa je celo samo inicijativno, čisto iz kaprica, ker lahko imenoval nekoga, ki je ravno v neki sveži aferi. In kot je rekel Bernard, je to eden pomembnih razlogov za to, da se ugled pravosodja ne dviguje, poleg vseh realnih težav, ki jih seveda imamo v pravosodju. Zakaj po vajenem mnenju gospod Đorđević, ne, ker če pogledamo malo nazaj, pred leti je neuspešno kandidiral za ustavnega sodnika, ne, predlagal ga je pokojni predsednik Janez Drnovšek, ni dobil večine v državnem zboru. Potem ni dobil podpore sodnega sveta in kolegov sodnikov za kandidaturo za predsednika Vrhovnega sodišča, ne. Je kandidiral na eno evropsko funkcijo, predsednik Pahor pač ni predlagal, pa, ni prišel že v našem parlamentu skozi. Pa še kar ustraja, zdaj kandidira za podpredsednika Vrhovnega sodišča. A zdaj on slabo sliši, ali ni dojel sporočila, ali dejansko tukaj gre za to, da bojo tiste strukture, ki obvladujejo iz ozadja, ne, te kadrovske postopke SMC-a in te vlade, pač dokazale svoje prav, nekoč že. Ne. Se tudi tukaj ni edini, ne, ki
recimo lahko cilje na različne pozicije. Tudi to vemo, da je pri nas redna praksa, da so kakšni prav profesionalni kandidati za karkoli se nekako odpre. Ne? Ja. Po poklicu kandidat. Kako se reče temu, Bernard? Tako prođe, prođe ali je to kaj drugega? Jaz mislim, da je to dejansko nadaljevanje Slobotovega ne čujem dobro. Ne? Se pravi, da gre za ljudi, ki imajo slonovo kožo, tako kot njegova prva soproga Nina Beteto, ki je klavrno propadla v svetu Evrope pri spodleteljavi kandidaturi. To za... imate še vedno skupno, da ima to ne gre skupno, pri da ima ne gre za... Zakaj ne? Zaradi tega, ker se vpliv globoke države vendarle konča, konča se pa na karavankah. In to je pri vsej zgodbi pravzaprav edino, kar človeka veseli, da ta samopašna pravosodna oligarhija vendarle ima omejitve in te omejitve so na karavankah. In Bogu, mislite, hvala, Bogu hvala za umeščenost naše države v evropske institucije, v svet Evrope, v Evropsko unijo, da takšni, bom rekel, kadije, iz, ki ne sodijo v neko normalno pravno državo, obtičijo potem saj na tem mednarodnem situ. A nas more pol skrbeti, da zdaj SMC pospešeno razpise že zunji gradi tudi drugo cev karavanškega predora? Bo to zdaj olajšalo globoki državi predor v Evropo ali ga bo otežilo ali, ali nima na to vpliv? Bentard. Ja, mislim, gre se za labodji spev tudi SMC-ja, če pogledaš, kako so pospešili kadrovanje tudi v bolnišnice. Eklatanten primer političnega kadrovanja v celjski bolnišnici. Predvidevam, da bodo podgane začele zelo hitro zapuščati ladjo, namreč obeti SMC-ju so izjemno, izjemno po mojem temni. Tu se ne pogovarjamo o prepolovitvi 36% iz leta 2014. Tu se po mojem ne pogovarjamo o petini tega, ampak je pravzaprav vprašanje za gospoda Cerarja, ali bo letvica 4% dosegljiva, kajti možakar je v prostem padu in mene moram reči, da ne bi presenetlo, če bi ta albatros, ki ga ima okoli vratu zavezanega, povzročil celo morebitni izpad iz parlamenta in da bi se lahko ponovila zgodba manđurijskih kandidatov, kot je gospod Janković, ki vemo, da je njegova pozitivna Slovenija ostala pred vrati parlamenta. Sam moram reči, da mu napovedujem v najboljšem primeru ponovitev zgodbe gospe Alenke Bratušek, se pravi tam 5 do 6 poslancev v najboljšem primeru. 3 mesece imamo še do volitev in čisto možno je, da ta prosti pad rezultira celo v izpadu iz parlamenta. Kaj praviš ti, Sebastian? Tudi ta opcija obstaja, čeprav v tem trenutku sicer kaže, da vsaj za prakse jim ni treba tresti. So pa zagotovo dosti bolj samozavestni, sicer ne vem, na čemu temeljijo, ampak zdaj tako, ker smo vedno izjemno ostro kritični do Cerarjeve vlade, da mogoče damo to v kontekst zadnjega desetletja in mogoče nekaj pozitivnega izpostavimo. Ne? Zdaj, če primerjamo recimo konec mandata Cerarja s konci mandata Pahorja 2011 pa Alenke Bratušek 2014, je nedvomno, da ima in Slovenija boljše gospodarske in javnofinančne rezultate, predvsem pa ima tudi nekako boljši rejting Cerar, kot ga je imel takrat Pahor ali pa 2014 Alenka Bratušek. Ne? Tako da mislim, da kljub vsemu, čeprav niso razvili ustrezne lokalne infrastrukture, ki je neki imunski sistem vsake stranke, kljub vsemu bi morali nekako prestopiti prag iz te pozicije, kaj dosti več pa seveda nimajo zaupati. V primeru, da bi se pa na eni strani dejansko pouspel Marjan Šarec, na drugi strani, da bi vsi tisti politični projekti, ki so trenutno izven parlamenta in jih je najmanj 10, ki imajo neko zgodbo
recimo neko možnost, da bi se tisti projekti recimo začeli malo bolj razvijati, potem se pa zna zgoditi, da bi tudi SMC-ju nekako zmanjkalo kisika. Letošnja tekma bo izjemno zapletena. Mi imamo ponavadi dve vrsti tekem na volitvah. Ena in bistvena je vedno vprašanje, kdo je letos anti-Janša. In kdorkoli se usede na tisti stol, ima v štartu nekako izhodiščen rezultat, ki mu omogoča bodi si zmago ali pa recimo vsaj blizu tekmo nekako z SDS-om. Okay. In ta tekma letos, kot vse kaže, če ne bo neke hude kataklizme, bo tekma Janša Šarec, ker Židanu ni uspelo zasesti praznine, potem ko se je Cerar izkazal za slabega predsednika vlade in je tudi on izpadel iz te igre. Ne? Druga tekma, ki bo pa po mojem še dosti bolj pomembna, je pa vprašanje, katere stranke bodo sploh prestopile prag. Ker jaz mislim, da bodo dosti bolj kot mogoče na prejšnjih volitvah ravno male stranke določile barvo prihodnje vlade. Ok. Zdaj, ta SMC, najprej tudi stranka Mira Cerarja, kasneje stranka Modernega centra, je šla na prejšnje volitve 2014 v bistvu z nekim programom o etični in moralni prenovi Slovenije, ne, izsušili bomo močvirje in tako naprej. Zdaj, kako uničujoč je po vajnem mnenju tale naslov članka v političnem tabloidu Škandal 24 za ta mit o etični in moralni vladi? Ne? Sin vplivnih staršev z nožem v šolo. Ne? Če vemo, da sta pač ta starša, ena je državna sekretarka pri prej omenjenem ministru Klemenčiču, oče je pa pač zdaj očitno kandidat za podpredsednika Vrhovnega sodišča. Ne? Kaj nam to sporoča, recimo, v kakem stanju je trenutno Slovenija? Na eni strani taki naslovi, ne? Ki so očitno bolj ali manj verodostojni, saj potem, kar vemo, tudi strani staršev ostalih otrok v tem primeru in na drugi strani pač s temi nekimi predlogi za najvišje funkcije v državi. Lej, Slovenija je v polju popolnega moralnega razkroja. Indikativno je to, bom rekel, nasilje v šolah. Toleranca do nasilja v šolah bi morala biti enaka nič. Povedno je, recimo, državno nagrajevanje nekih sodomitskih, pedofilskih, umetniških, kvazi umetniških praks, skratka. Cerar je dejansko, tako kot bo Bojan naslovil svojo knjigo Somrak etike, on je grobar etike. Pričemer se je ta poizkus, po mojem sicer hvalevreden, ne, se pravi poizkus moralizacije politike, začel že za časa Gregorja Viranta. On je govoril o poštenosti, o tem politiki čistih rok, potrebi po etizaciji politike in po moji oceni sta pa ravno ta dva, bom rekel, ki sta najbolj besedovala o morali, največja škodljivca, ker dejansko ni prišlo do moralizacije politike, ampak politizacije morale, skratka pomenski obrat z katastrofalnimi posledicami za državo. In v nekem smislu je paradoks, ki ga je nakazal Sebastian, namreč, da dejansko ima gospod Cerar, kar se makroekonomske slike tiče, zgledne rezultate. Povprečna gospodarska rast v obdobju 2014-2018 je bila 3,2%. V lanskem letu je bila 5%, v Sloveniji je rasla z stopno, ki je četrta v Evropski uniji. Zgolj ena stara članica, Irska, nas je posekala. V bistvu smo v lanskem letu prvič presegli raven bruto domačega proizvoda iz leta 2008. Nezaposlenost se zmanjšuje, iz 110 tisoč je v 4 letih padla samo še na 85 tisoč, anketna je samo 60 tisoč, tudi javnofinančni rezultati niso slabi, proračunski primanjkljaj je padel iz preko 3,4% na zgolj 0,8% bruto domačega proizvoda, samo 325 milijonov je bil v primanjkljaju proračun Republike Slovenije, pa vendar le vidimo, da je po drugi strani država v popolnem razkroju, ko pogledaš
posamezne družbene podsisteme, zdravstvo, šolstvo, pravosodje, se pravi tam, kjer bi pričakoval neko pozitivno angažma Cerarja in njegove stranke, je pa rezultat absolutno porazen, tako da bo v bistvu kljub tem za slovenske razmere skoraj da bleščečim makroekonomskim rezultatom tega mandata, se bo moral Možakar močno potruditi, da ne bo izpadel iz parlamenta. No, zdaj bomo pogledali, zakaj je tako stanje na teh podsistemih, to, kar si nazadnje omenil, Bernard, po oglasih. Torej, vrnemo se po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem politične zapuščine SMC.